Pozdravljeni v današnjem TLM. Že res, da se počasi, a vztrajno bližajo prvomajski prazniki in z njim večje število prostih dni. Morda ste se že vprašali kam, če seveda sploh kam, vse se kljub vsemu vrti okoli denarja. No, v Mariboru so danes pripravili festival turizma in morda boste skozi pogovor dobili kak namig. Pozdrav namenjam Jožetu Reženju, strokovnjaku z področja turizma. Lep pozdrav želim. Lep dober večer. Za kakšen festival pravzaprav sploh gre? Gre za festival turistične ponudbe tako organizatorjev turističnih potovanj, tisti, ki organizirajo turistična potovanja v tujino, kakor tudi turistične ponudbe na vse zadnje Maribora in pa regije. Tako se tu v Mariboru ta dva dni predstavljajo tudi mariborski hotelirji, potem tudi manjši hoteli, gostinski lokali, skratka tudi turistične šole, kar je tudi zelo pozitivno. Morda pripomba samo toliko, da bi Maribor lahko bolj izkoristil to vrstno druženje oziroma to vrstno predstavitev turistične ponudbe. Vemo, da v tujini ti mega shopping centri oziroma trgovski, veliki trgovski centri postavljajo tudi središče turistične ponudbe v nekaterih regijah v tujini in to se da lepo izkoristiti, posebej recimo v Mariboru, v tem trgovskem centru, kjer se odvija ta festival turizma. Kajti vemo, da se tu v vikendi izbere veliko gostov oziroma turistov, ki pridejo v Maribor po nakupih, tudi po drugih opravkih, tako iz Pomurja, Prekmurja, Prlekije, Slovenske Gorice, Koroške, torej širše regije in bi lahko ta festival morda bolj izkoristili za ponudbo samega Maribora in pa okolice. Bo postal sam festival tradicionalen? Jaz mislim, da bo ta festival postal tradicionalen, kar je vredno za pozdraviti. V Mariboru nam nekako manjka teh turističnih prireditev, kot so bile včasih, če se spomnimo. To je pravzaprav organizator tega? Organizator te prireditve je trgovski center. Vsi ostali ste se nekako pridružili? Vsi ostali smo se podružili, pač se odločili za ponudbo, ki je trgovski center pripravil. Vsekakor je za pozdraviti to odločitev trgovskega centra, da organizira to vrstne festivale. Vidim, da se kar velikem število turistični delavci potem odeležijo tega. Vidimo nekaj posnetkov. Kakšen je bil pravzaprav odziv ljudi? Kaj jih je zanimalo? Odziv je bil kar precejšen, več obiska se pričakuje jutri, torej v soboto. Napovedano je tudi slabo vreme, tako da odpadajo dela na vrtovih in bo več časa za pohajkovanje po mestih in po trgovskih centrih. Največ zanimanja torej za ponudbe počitnic, recimo trenutno aktualne so te prvomajske počitnice, potem tudi glavne počitnice. Nekateri pa povprašujejo tudi po tej turistični ponudbi samega Maribora in pa okolice. V kakšni kondiciji je turizem v severovzhodni Sloveniji oziroma koliko kriza vpliva na razvoj turizma na nek način? Kriza vsekakor vpliva na razvoj turizma oziroma na dogajanje v turizmu. Sicer vemo, da se turizem neverjetno hitro prilagaja vsem spremembam, tako tudi tistim težjim spremembam, kar se tiče trenutne finančne krize v Evropi, morda tudi v Sloveniji. Vendar pa turizem, ne moremo reči, da je v kakšni slabi kondiciji, ampak nekako se vedno turizem potem prilagaja za svojo ponudbo glede na popraševanje oziroma glede na to, koliko imajo tisti, ki se odločajo za turistične aranžmane, koliko imajo na razpolago denarja. Kar se pa tiče samega turizma, recimo ponudbe Maribora, sreča letos je zima nekako turističnim delavcem prizanesla, tako da jaz mislim, da so bili tu dobri rezultati. Vsekakor pa Maribor morda več promocije potrebuje v nekakšen globalnem pomenu tudi za poletje, kajti Maribor se tudi zasluži, da ima turiste tudi v letnem času. Omenjali smo že prvomajske praznike in kar že govoriva o festivalu turizma, morda imate kakšne podatke, kam ljudje želijo za prvomajske praznike in če sploh želijo, glede na to, da je vedno manj denarja, oziroma ali imajo možnosti? Ja, po zadnjih analizah pri organizatorjev počitnic in pa potovanj Slovenci tradicionalno potujemo za časa prvomajskih praznikov, predvsem izbiramo krajše počitnice, 3-4 dnevne pakete, letos tudi veliko zanimanja za slovenska zdravilišča, terme, tudi slovensko primorje, predvsem pa tudi letos bo največ gostov ob jadranski obali, predvsem v teh bližjih krajih ob Jadrano, torej v Istri, Kvarnerjo, v srednji Dalmaciji in pa na srednje dalmatinskih otokih. Nekateri pa odpotujejo tudi dlje, morda v kakšne tropske destinacije, tiste bližje ekvatorjo, vendar pa največ popraševanja in pa tudi odločitev pa je za te kratke počitnice. Denarja imajo torej ljudje še dovolj? Jaz mislim, torej kot smo že prej rekli, da se pač turistična ponudba nekako prilagaja temu denarju. Samo še tole, ob koncu tega prvega dela najnega pogovora, bili ste tudi na Cipru, pa bova o Cipru nekaj več spregovorila potem. Kdaj bo
drug tak festival prihodnje leto ob istem času? Jaz mislim, da bo drugo leto ob istem času. Mi si vsekakor turistični delavci želimo takih festivalov turizma. Morda še tudi kak večji mega dogodek, kot je včasih bil Maribor, v Mariboru tak dogodek. Maribor si vsekakor to zasluži, da svojo ponudbo prezentira na ta način. Boste v organizacijskem smislu v prihodnjem festivalu sodelovali turistični delavci bolj kot doslej ali je znova nosilec Europark? Prav gotovo letošnja izkušnja bo pokazala na to, da bo potrebno, da sodelujemo tudi turistični delavci pri organizaciji takega dogodka in tudi z mediji. Prav, hvala za enkrat. V nadaljevanju pa nekaj več o vašem nedavnem obisku na Cipru, o katerem smo v zadnjem času veliko slišali, zlasti v gospodarskem smislu. Po grški mitologiji je Zevsu oče Kronos, božanstvo neba Uranu, odrezal spolne organe in jih vrgal v morje. V peni morja je nastala Afrodita, boginja ljubezni in lepote. Na kopno je stopila na Cipru in morda prav od tod izvira podoba otoka kot otoka večnega hedonizma. Panayas is a pristine natural park in the western part of Cyprus. The area is famous for its impressive mountain scenery. The area is so quiet and peaceful. I've never been in such a wonderful place before. The best starting point for discovering Vouni Panayas is the village Panaya. Tourists will find many charming places to stay in the traditional houses. One of them is the guest house Palati, of Janula Katseli. Αυτό το σπίτι έχει μεγάλη συναισθηματική αξία για μένα. Το αγαπώ πάρα πολύ. Είναι της οικογένειάς μου και είναι χτισμένο από πέτρα του βουνού της Παναγιάς. The best way to experience the area is to follow the nature trail, which leads the visitors to the hidden treasures of the unspoiled countryside. Oh, this water's lovely. What a lucky discovery we made here. It's an absolutely fabulous place. A stunning highlight of the park is its amazing wildlife. With the help of local guides, tourists can discover the manifold fauna of this region. Σκοπός μας είναι να προστατεύσουμε την βιοποικιλότητα αυτής της περιοχής για τις επόμενες γενιές. The area is home to 18 religious buildings. One of the most important is Chrysorogiatissa Monastery. Here tourists are very welcome to explore the religious heritage of the area. Close to the monastery, tourists can find the Vouni Panaya winery, where they can taste the delightful flavor of the local wines. Να παράγουμε προϊόντα όσο γίνεται χωρίς ανθρώπινη επέμβαση. A relaxing day draws to close in Vouni Panayas and with it an unforgettable experience. Tako, gospod Režonja, videli smo reportažo z Cipra, vi ste se pravkar vrnili od tam. Morda najprej vprašanje, ker smo v zadnjem času vendarle o tej državi, o toku slišali veliko, zlasti v smislu finančne pomoči, ki je dobil Cipr. Kakšen je prvi vtis nekoga, ki prihaja iz Evrope na Cipr? Kakšni so občutki med prebivalstvom, zlasti tega grškega dela otoka? Povedati moram, da sem se pravzaprav zelo dobro priplaval na to vrst, na tole potovanje na Cipr v teh težkih časih za ta res lep otok. Vendar, ko smo pristali v Larnaki, tudi nekaj časa preživeli v Larnaki, potem prečkali to znamenito mejo iz južnega na severni Cipr, torej na ta turški del Cipra. In tudi potem, ko smo prečkali tisto razdeljeno Nikozijo, torej
še edino razdeljeno prestolnico na svetu, ko je padel berlinski zid in se sprehodili po tej znameniti ulici na Kupovalni Ledra. So vtisi malce drugačni, kot sem se pripravljal na to potovanje na Ciper. Ne? Ne vem točno, ampak mislim, da pač se v medijih veliko krat malce tudi potencirava, ne samo pri nas v Sloveniji, tudi predvsem v Evropi, torej na Zahodu. Nekako na Cipru ni bilo opaziti tiste histerije oziroma slabe volje, tudi ko smo se sprehajali po teh ulicah, so nekako bankomati bili tako normalni, kot so pri nas v Sloveniji. Pa vendar le so veljale, oziroma še veljajo omejitve, recimo dvig denarja. Jaz mislim, da veljajo te omejitve denarja. Nam na srečo ni bilo potrebno dvigovati denarja, ker smo ga imeli za osnovne potrebe sabo. Tudi to ni bil naš namen, ko smo prišli na Cipr. Ne. Omejitve vsekakor veljajo, ampak ni bilo nejevolje med ljudmi oziroma med temi lokalnimi prebivalci. Tako v tej ulici v Nikoziji normalno delujejo praktično vsi lokale in novost je le ta, da sedaj izpred 2 let, ko je padla ta žičnata ograda, torej ta zid izmed južnega in pa severnega dela Nikozije, da so enostavno tudi Grki in pa Turki so začeli počasi družiti. Ne? Tudi protestov, demonstracij, torej pred nekaj tednom ni bilo na Cipru. Vi ste bili v obeh delih Cipra nekoč, zdaj ste bili v glavnem v severnem delu Cipra, torej turškem delu. Kakšno primerjavo recimo lahko naredite pri razvoju turizma obeh delov? Ja, Cipr, južni je Cipr, torej Republiko Cipr, ki je mednarodno priznana. To ponudbo Cipra poznamo, smo jo gledali tudi na tem kratkem predstavitvenem filmu. Ena izmed najpomembnejših destinacij na Mediteranu, z več kot skoraj 3 milijone gostov vsako leto, največ so to Angleži. Na Cipru mimo grede vozijo po angleških pravilih, tako da tisti, ki pridete na Cipr. Kar se pa tiče severnega Cipra, ne, pa je pravzaprav ta severni Cipr svetovna uspešnica v turizmu, ne, tako nekako kot tudi Turčija. Torej ta severni Cipr od leta 1974 je nekakšno zasedeno ozemlje, kot ga radi imenujemo v mednarodnem jeziku, torej priznala ga je samo Turčija in Turčija veliko pomaga tudi pri razvoju Cipra. Turizem se res tu razvija z neverjetno naglico, že v lanskem letu so imeli več kot 1 milijon gostov. Samo to letališče, ki je zgrajeno na tem severnem Cipru, predvidevajo, da ga bodo v 5 letih dogradili za sprem 8 milijonov gostov. Torej 800% bodo napredovali v turizmu. Jaz sem prepričan, da to bodo z vnemo, s kakršno so začeli graditi turistično infrastrukturo, sicer pa tudi tisto osnovno infrastrukturo. Sicer ta severni Cipr je nekoliko manj obljuden, torej ne toliko eksploatiran, kar se tiče za turistične strani, tako da je še bolj privlačen za turiste. Sicer ta zanimivo, ta severni Cipr ima več virov dohodkov, torej sam turizem, več recimo dobijo od izvoza agrumov, torej južno sad, pomaranče, limone, tudi druge vrste sadja, odličen krompir na Cipru, eden najboljši, kot sem zdajkoli poskusil, ravno kar ga kopljejo. Potem zelo zanimivo na severnem Cipru igralništvo, kar je sicer v islamskih državah prepovedano. Vemo, da pač so to, je tu turško prebivalstvo na severnem Cipru, tu je pa dovoljeno. Ciprski Las Vegas? Ja, tako, ciprski Las Vegas pravijo temu severnemu delu. Praktično vsi hoteli imajo sodobne igralnice, res velike kazinoje in sem prihajajo igrati predvsem iz Turčije, veliko Turko prihaja s tem, predvsem iz Istanbula, v zadnjem času tudi iz južnega dela Cipra. Kar je že pa najbolj zanimivo za Cipr, pa največ dohodka dosežejo iz šolstva. Na severnem Cipru so ustanovili 7 mednarodnih univerz, kjer študira več kot 20 tisoč študentov, največ iz arabskih držav. Tudi študentje iz Evrope in dejansko služijo neverjetno z organizacijo šolstva. Kljub temu, da ta severni Cipr ni mednarodno priznan, pa so te šole, te univerze imajo diplome, imajo mednarodno veljavo. Zelo malo časa nam je ostalo, morda na hitro nekaj o hrani in pijači. Ja, na Cipru se zelo dobro je, ne, tradicija teh mest, torej teh prigrizkov, tako kot tudi na drugih otokih v Grčiji oziroma na južnem delu, je tudi tako na severnem, imajo tudi odlična vina, veliko zelenjave, tudi odlično morsko hrano, tako da tisti, ki bodo počitnikovali na Cipru, bodo presenečeni tako za hotelsko ponudbo, torej to osnovno hotelsko infrastrukturo, kot tudi za izvenpenzionsko ponudbo, predvsem za ponudbo hrane, ki je pa vedno sveža. Kaj bi vi ponudili? Gostov, recimo, takšnega, kar je na Cipru zelo značilno. Zelo značilno, recimo, so te meze,
ki jih nekako potem tudi postrežejo z tem črnim olivnim oljem, torej s črnim oljčnim oljem in pa z veliko zelenjave. Odlično znajo vse vrste zelenjave pripraviti na res fantastičen način in vedno je vse sveže. Se bo Ciper s pomočjo turizma izkopal iz krize? Ja, verjamejo to. Na južnem Cipru celo razmišljajo o tem, da bi uvedli tudi igralništvo po vzoru severnih sosedov, torej tega turškega dela, ker tudi na južnem delu ni bilo igralništvo dovoljeno, nekako ortodoksna pravoslavna cerkev tega ni dovolila, ampak pogovarjajo se tudi, da bi uvedli ta igralniški turizem. Cipr ima ta kolego, da bi dejansko privabljal goste, predvsem iz, morda iz Srednjega vzhoda, tudi iz Evrope. Tako da tudi tu vidijo svojo priložnost in pa predvsem v turizmu, verjetno pa ne več v bančništvo. Povedati samo še to morda, tale severni Ciper ni bil davčna oaza, tako kot južni. Prav, gospod Režanja, najlepša hvala za obisk in na pogovor v studiju. Na današnjem potepanju po svetu pa se bomo ustavili še v Avstraliji, Franciji in pa Braziliji. Sidni je te dni krasil prav poseben prehod za pešce. Prehod za pešce so ob letošnjem praznovanju Mardi Gras spremenili v Mavrico in si prizadevali, da bi tak tudi ostal. Saj gelska skupnost prav letos praznuje 35 let te prireditve. A lokalni politiki so se odločili drugače. This is an aggressive act by the roads minister to remove the rainbow crossing without consulting residents and businesses. In zakaj so Mavrico odstranili? Zaradi varnosti, mnogi so se namreč na nenavadnem prehodu za pešce ustavili in fotografirali. V kratkem času so našteli kar 17 prometnih nesreč zaradi nepredvidljivega vedenja pri prečkanju ceste. V Parizu pa je na ogled razstava, ki s krhkimi skulpturami in dramatičnim sijajem lestencev pripoveduje zgodbo pihalcev stekla iz Murana. Na razstavi je mogoče občudovati skoraj 200 steklenih mojstrovin iz javnih in zasebnih zbirk. C'est une exposition qui est non seulement une exposition d'objets, mais c'est une exposition absolument sociologique parce que on peut suivre vraiment le goût de quotidien ou disons de la table à travers les siècles jusqu'au 21e siècle. Oblikovanje stekla se je v okolici Benetk začelo v 10. stoletju, zaslovelo pa je 200 let kasneje. Obladedelništvo je bila to druga najpomembnejša gospodarska panoga, ki so jo zaradi varnosti preselili na otok Murano. Zares priljubljeno pa je steklo iz Murana postalo konec 15. stoletja med evropsko aristokracijo. Murano je una città assolutamente interessante, molto bella. Avevo voglia da molto tempo di andarci e parlarne. Perché i maestri vetrai e le fornace sono dei posti affascinanti, ma i personaggi che lavorano a Murano sono le persone straordinarie. Con la concorrenza mondiale attuale tutto è diventato molto più difficile e Murano continua a battersi con un coraggio straordinario, facendo con i più grandi artisti del mondo dei pezzi di grande qualità. V brazilskem mestu São Paulo pa so organizirali že 12. mednarodni sejem Lasje Brazilije, na katerem se je predstavilo več kot 800 razstavljavcev. Leto so bili v ospredju visokotehnološki izdelki, kot so na primer naprave za preiskovanje lastnih korenin, pozornost pa namenjajo tudi varovanju okolja. Ki so biodegradabli, produkti v uma quantidade menor de petróleo em suas embalagens. São todos os benefícios, desde que ele parece no seu cabelo, o resultado que ele te dá e com o meio ambiente. Razstavljavci pa niso pozabili na praktičnost. Tako so predstavili šampon, s katerim si lahko mijete lase, ne da bi si jih zmočili. É fantástico, porque muitas vezes a gente tá com o cabelo oleoso na raiz e aí não tem como lavar na hora, né? E aí é bem bacana, porque é bem prático, né? Eu acho muito importante, porque às vezes você não tem tempo para isso, né? In da ne bi imeli nikoli neurejenih las, so na sejmu predstavili likalnik, ki ga lahko na elektriko priklopite kar v avtu. Tako si lahko pričesko oblikujete tudi na poti. Tako v nadaljevanju pa o še eni zanimivi temi. SOR optimistke letos praznujejo 20-letnico delovanja in ob tej priložnosti gostimo Ivanko Mulec-Ploj in Rozo Mlakar-Kukovič. Obema dober večer želim. Dobar večer. Dobar večer. Najprej morda za tiste, ki ne vedo, kdo ste SOR optimistke? SOR optimistke smo del velikega združenja SOR optimistk internacional. Ustanovi, torej združenje
je bilo ustanovljeno v Ameriki v 20-ih letih. Delujemo približno v 55 državah sveta in me v Sloveniji smo pač del tega velikega, pravzaprav ženskega združenja. Koliko vas je vseh v Sloveniji? V Sloveniji smo trije klubi, zdaj pa mi ustanavljamo še četrtega v Celju. Kje so pa ostali trije? Ostali so v Ljubljani in pa v Naptuju. Naš klub je bil pa prvi klub v Sloveniji, se pravi Mariborski klub je prvi klub v Sloveniji. Koliko članic imate? 26. Je to veliko, malo? Mislim, da je primerno. Primerno, ker je nekako potrebno, da so vse članice vključene in mislim, da kot predsednica, mislim, da je to število, kjer lahko komuniciraš vsako članico in nekako se trudiš, da vsako članico vključiš po tem, v čem je pač najboljša. Za društva pravijo, da je pravzaprav aktivnih samo 10% članov. Je tako tudi pri vas? Ne. So ne. Dovolj aktivne? Dovolj aktivne. Zanimive članice, ki imajo zelo bogate izkušnje, vsaka na svojem področju. Kakšni so profili? Profili imamo direktorico knjižnice, pa, torej, ki je zdaj v pokoju, pa direktorico arhiva, pa bančnice, ekonomistke, potem imamo tudi našo cenjeno članico Miro Strmčnikovo, znano arheologinjo mariborsko. Je kakšna poslovna kmetica, članica? Ja, tudi. Pravzaprav voditeljica uspešnega ali pa uspešnega kmečkega turizma. Zdaj sicer tudi nekoliko manj sodeluje, vendar je zelo uspešna. Zelo uspešna. Prav, imate tudi glasbenico. Ivanka, lep pozdrav še enkrat. Kateri so pravzaprav bili največji projekti v teh 20 letih Soroptimist? Če dovoliš, bi jaz samo dopolnila svojo predsednico, da so se poslovne ženske, so predvsem združevale se v teh projektih in sicer v začetku 20 letih 20. Stoletja, ko še ženske v Ameriki niso imele ne volilne pravice, ne enakega zaslužka kot moški in tako dalje. Skratka, iz tega je nastal ta združenje Soroptimist. Pa je to še vedno namen, da se združujete tudi danes? Niste tako enako je. Plačane? Ne, recimo. Ampak v bistvu se danes ne potegujemo za to, ampak pomagamo že drugim. Ne? Uh-huh. Večina tudi ostalih evropskih in po drugih celinah projekti so takšni, da pomagamo ženskam in otrokom. Zato smo tudi v teh klubih. Zakaj ne moškim? Zato, ker imajo ženski, moški imajo veliko svojih klubov, a veš, Italijance, Lionse, ne vem, več teh različnih zvrsti, in tele Soroptimistke smo pa same, ki sebi skrbimo. Ampak njih ne slišim, da bi rekli, da pomagajo samo moškim in otrokom. Ne, mi smo vedno pomagali tudi, a veš, familija je tudi moška, ne, otroci so tudi moškega spola, ne. Se malo in, se hecam. Glej, vem, da me hecaš, ne, ampak poplave so tudi poplavile moške in ženske, to je bil naš namreč zadnji projekt, ker smo pomagali tem našim krajanom Dupleku tam, kjer tudi jaz danes živim, a ne. Če se še malo pohecam, koliko ste bile uspešne, ko ste bile še aktivne na vodečih položajih, da bi izenačile plačilo žensk in moških? Ali pa, da bi bile ženske boljše plačane? Mislim, da smo nekatere ženske, celo moške, prehitele v plačilih. Predvsem te naše poslovne ženske, ki so bile razno razne direktorice, bank, zavarovalnic, veš, šol, ravnateljice. Konec koncem se jaz bila tudi direktorica radija, sem imela večjo plačo, kot jo imaš ti danes. Tako, no, vidiš. No, ampak jaz nisem bil direktor radija. Če se malo pohecam. Ja. Zdaj pa res, kateri so pa bili tisti projekti. Vaši največji projekti v teh 20 Prvi največji projekt je bila Varna hiša, ki je v Mariboru, ki še danes deluje in je bila tudi prva v Sloveniji. Kasneje jo je prevzel seveda zavod, ki pomaga ženskam v stiski. Kakšna je bila vaša vloga pri postavitvi Varne hiše? Opremili smo jo v bistvu, veš. Mi smo šivali prte, posteljnine, pohištva, stroje, vse to smo nabavljali. Vsako leto smo tudi donirali kar zajetno vso to denarja.
razlika med našimi klubi, na primer tukaj v Sloveniji, pa med klubi po bolj premožnih državah, če tako povem, mi se nekako napajamo z humanitarnimi dejavnostmi. Druge ženske v drugih državah pa dajo tudi svoje premoženje, kar veliko, ali delnice, ali prihodke iz tovarn, iz firm, iz podjetij. Tako da moram reči, da mi pa svojim delom to nekako nadoknadimo, zato naša sredstva niso, ne presegajo milijonskih sredstev, ampak smo zelo pridne in zelo aktivne tudi v evropskih projektih, tako da moram povedati, da smo tudi iz te evropskega združenja dobili že dve štipendiji, eno za umetnico in eno drugo za zdravnico. No, mimo grede samo, ker teče podlaga, glasbena seveda. Tako je. Organizirate tudi veliko število koncertov. Ja. Dobrodelni koncerti, torej glasbene in koncerti, ne morejo biti drugačni, ja. Ne, prireditve glasbene, se nas držijo že vseh 20 let. Najprej smo bili bolj skromni, smo to delali v kazinski dvorani, v gledališču in smo povabili večje število mladih glasbenikov od osnovnega izobraževanja pa vse tja do akademskih. Če naštejem nekatere, ne, naprimer Luka Šulič, ki ga danes vsi poznajo, je bil naš štipendist, Sabina Cvilak je bila naša štipendistka, potem Adriana Magdovski je bila evropska štipendistka, to so večja sredstva, mm-hmm. ker se lahko v bistvu izobražujejo za celo leto nekje v tujini. Ne. In to tradicijo gremo nekako naprej. Če pa dobimo možnost, da je to simfonični orkester, kot ga zadnja leta lahko nekako povabimo, to pa zato, ker sodelujemo na različnih nivojih in se odrekajo ti mladi svojemu zaslužku, zato da mi lahko pomagamo tem mladim zopet. A ne? In smo štipendirali, tako kot sem te ljudi povedala, pa še nekaterih, ki so danes po evropskih projektih, po orkestrih, ampak niso tako zelo znani, da bi jih naši poslušalci, gledalci prepoznali. Lahko samo tu še dodam. Zadnje, kar smo torej napravili, to, kar je že Ivanka rekla, dobili smo 10.000 evrov za izobraževanje plastične kirurginje iz Celja, ki odhaja na Škotsko v zelo vrhunski inštitut. Zdaj letos poleti odhaja, kjer se bo pravzaprav praktično učila plastično kirurgijo in bo ogromno pridobila. Tako da to je zares naš lep uspeh letos. Izkoristimo zadnji del tega našega pogovora, da poveste, kaj boste pripravili ob 20-letnici delovanja v Sloveniji. Ob 20-letnici imamo pravzaprav eno praznovanje na univerzi v Mariboru, na rektoratu, ki nam odstopa pač prostor, tako da bo ta slovesnost tam. Potem smo pripravili oziroma smo zakupili del predstave Žizel, baleta in povabimo pač naše sponzorje in donatorje tudi in pa naše goste tja. In del teh sredstev oziroma vsa sredstva, ki jih bomo dobile, ker namreč na našo slovesnost prihajajo tudi članice iz tujine, in nam tudi prinašajo darila, da tako bomo del teh sredstev namenili za štipendiranje dijakinj srednje medicinske in kozmetične šole v Mariboru. Tukaj smo na osnovi njihovega predloga zbrali najbolj pereče primere in jih bomo pravzaprav z temi sredstvi, ki jih bomo nabrali, jim bomo pomagali. Tudi gledališče nam tukaj stopi nasproti. Ja. Moram povedati, da se inštitucije glasbene v Mariboru zelo lepo odzivajo na naše humanitarne prireditve, tako Narodni dom kot gledališče ali konzervatori ali kdorkoli že pač v Mariboru sodeluje. Konec koncev tudi RTV center v Mariboru vedno naše koncerte napoveduje, nam pomaga, da privabimo goste in takšna je tudi današnji pogovor, za katerega se vam tudi lepo zahvaljujemo. Hvala lepa tudi vam za tudi obisk. Tudi z moje strani. Ja, počasi se bliža konec tale naš pogovor. Morda kakšen odziv pričakujete na teh prireditvah ob 20-letnici? Ja, to je največ pride seveda iz tujine teh naših gosti, a ne iz drugih klubov. Moram povedati, da bo nastopila tudi Carmina Slovenika, ker mi se vedno postavimo z vrhunskimi projekti. A ne? In naš gost bo tudi bivši predsednik z soprogo, gospod Türk.
Obema še enkrat najlepša hvala za obisk in pogovor v studiu in uspešno praznovanje 20-letnice želim. Hvala. Hvala. Tako, s pogledi naprej in nazaj smo prišli do cilja današnjega TLM. Dva prosta dneva sta pred vami, izkoristite soncem še vedno skopo pomladjo. Pa ne pozabite, na srečanje prihodnji petek, če vam bo vmes dolgčas, pa si rezervirate termin še v ponedeljek, ko bo z vami Zoran. Nasvidenje.